Pozdravljeni v 13. epizodi Let's Play Minecraft po slovensko. Torej, to je 13. epizoda. In... Čekaj, da moram malo nastavitve nastaviti. Je, da moram na Hard. Options, Hard. Pa tule video settings. Opla. Far. Dan, evo ga. Tak. Torej, na koncu, pač v 12. epizodi sem... Rekel, da če nimam dolgo 5 predlogov, kaj narediti v naslednjih epizodah, bom končal za serijo, ampak sem dobil več kot 5 predlogov, ne? In jih bom pač zdaj resničil. Torej, prvi predlog je bil, da si razširim hišo, pa naredim neki prehod do rudnika, pač tega rudnika tukaj, ne? In to kar zdaj naredil. Torej, izhod bo prišel tule ven. Takle ven. Aha. Je to ta linija. Torej v toti liniji bo rovne. Aha, evo ga. Hišo moram povečati, vsekakor. Imam jaz kaj lesa? Imam lesa. Evo ga. Tak. Zdaj ta hiša, škoda sem tu naredil steklo. Ker to mirno zdaj steklo drgo v stran v bistvu. No. O, ja. Tak, to bo streha. To bo streha. To bo... Čekaj, kak je zdaj to? Čekaj, to nekaj ni vredo. Ne bilo, da ste steno ven podred. Nekaj začel, nisem vredo. Zgore više streha. Ja, točno, kar vam tako streha naredil, da ni enako visoko kot stena. Ja, dobro. Tak, pa še tole ven podrebe. Okej. Okay. Zdaj pa... Daljuje se pa tukaj naprej. Okej, okay. Zdaj pa če mora biti rov v tej liniji, ne? Pa še eno desno. Je to čisto ok, če kar tule zaključim hišo, ne? Okej, okay, sem da nisem nekaj dosti raširal, ampak je pa neka, ne? Pa tu še prija steklo noter. Ni. Kako to? Ja, to je steklo. Evo ga. Lepo. Še strehica. Opala stena še. Mislim, da bi bo lesa zmanjkalo. Ah, škoda. Grozno. Dobro, nije več nič lesa, ne? Zanimljivo. Pa ponovadi z lesom ni problem. Mislim, jaz nijem nekih problemov z lesom. Da ga ne bilo loga tega. Ne znam, kam je ga zdaj vedno soli. Čim da smo malo preveč len za nabirat, ne? Ok, zdaj sem prvo razširil hišo, pa naredil rov do tega rudnika, ne. Pol sem mi pa tudi predlagal, naj naredim jamerec, pa mislim, kar je logično, ne. In, zdaj, če bo možnost, ne vem, zdaj, mislim, to so ful male možnosti, ampak, če bom slučajno letel na neki dungeon, ne, bom naredil past tam, bom dobil dosti puščic. Kar je praktično. Ova to je zdaj polni stack lesa, ne? Ja, še preveč. Okej. Okay. Pa saplingi še, ajde. Tak, ja. Da dobim nazaj les.
Torej, za tiste, ki še ne vete, ne, začel sem tudi nov server, mislim, pač doma ga kar hostam, ne, in sicer se bo šlo vse bistvo, zdaj z izgrajenjem bo, ne, pač gradilo sem samo na njem, nič druga se ne delalo, ni survival, kaj tajega, pač vsi plugini, ki so gor, pa vse je narejeno samo zato, da se lažje gradi. In zaradi tega bom pač tudi drugače, na single playeru dosti manj igral Minecraft, kot pa drugač, ker pač enostavno se boljša alternativa, ne, ker pač mislim, jaz igram Minecraft zato, da gradim lahko, ne, ker pač lahko delam karkoli hočem. In to sem zdaj sem server dobil in zdaj pač bom tam gradil skozi. Še tu les, mislim steklo, lepo okenco naredimo, to, bakle, narasvetlimo prostor, tak, pa tak. Tak, zdaj pravimo mi prehod. Začelo se bo tule. Prav to naredim, tak. Ne vem, koliko malo tega, ampak dajmo kar narediti. Ok, 6 tjedno, to še je dovolj, zaenkrat imamo. Dobro. Opa. Tu takle bo dol prišel narediti tunel, ne? Opala. Tak. Tak. Opala. A ja. Se je že kar tak nizko, da lahko že kar tako stavim. Tako zdaj naredil stopnice prav dol. Tak. Tega globoko moram iti. Ten, ten, ten. Okej, ja, to je zdaj. Enih 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 levelov tot naprej. Ja, ker moram iti globoko dol. Kar sem porabil stopnice. Ko je to globoko. Moje kar, ne, ampak ni še dovolj. No zdaj naslednja stopnica jo tako pijajo kamnite. Kaj je zdaj na stopnicah? Bo mora biti... da se zajemo. 1, 2, 3. Ok, to mora biti. 1, 2, 3, ja. To je višina optimalna. Ok, zdaj bo stopnice narediti. Tak. Kako sto? Koga imam? Evo ga. Že noč rahla.
da vidimo. Za hec, da vidimo, če bo kaj monster prišel noter. Skozi se odprtina. Za hec, tako da vidimo. Ne, očitno ni. Haha. No. Pa je sploh kak je? Jaz se je, ja. Na harte naredo, opa. Rekaj sem že dobro globoko skopo. 1, 2, 3, 4, 5. Ma ne, zažiremo. 1, 3 level je bilo bo. Opala. Sem pač njega to skopo. Ali še kar dva še bilo na konec. Bilo samo ravno, da ne bi ga zajeba. Ne, bakle še naravim. Okej, zdaj bomo pa ta. Ne. Dobro, te prišel level dolno. Mislim si že začeti hodnik delati. Takle, evo ga, to je zadnjo. Zdaj, 1, 2, 3. Ja, ok, štima. Štima. Zdaj se bomo samo tja prekopati, to je to. Okej, to je to. Zdino, eno stvar še moram narediti. Ne glas. Kako se tam tak je? Evo. Tak, evo. Tule. To je vse za danes, ne? Hvala za ogled in čepa.